O, živo, zdaj sem gledal poročilo ob 13:20, danes je 16. mali travnik, četrti dan v tednu. In zadnji prispevek je bil, da imamo Slovenci najmanj obdelovalne zemlje na prebivalca v Evropi in da tisti, ki imajo dostop do zemlje, da ne jo letos čim bolj obdelajo. Med vrsticami prebrano prihaja lakota. Letos smo doživeli že tri vojaške napade z eksotičnim orožjem. Eno je bil vetrolom in zdaj dvakrat pozeba. In praktično sadja v Sloveniji letos ne bo. Samo oskrba s hrano ne bi bila nekje 30-35 odstotna, glede na to, da letos sadje ne bo. Bi rekel, da bomo padli na ene 20 odstotkov. Skladišče hrane so za 2 meseca, se pravi 20 odstotkov, pa za 2 mesece damo še teh, rečemo, da imamo za 50 odstotkov hrane, pa sem še tako malo čez palce rekel. To pomeni, v primeru potresa, da bo bomo Slovenci pol manj pojedali ali pa jih bo milijon od lakote umrlo, ne? Še enkrat povem, v primeru potresa bo milijon ljudi od lakote umrlo ali pa bojo shujšali. Temu se reče post. Ko vsaka bilka oziroma rastlina ali zaužita hrana ima svojega duha. In veliko duhov je nečistih. In zato vam bo post še prej prav prišel. Dokazan je, da za časa druge svetovne vojne v Sloveniji skoraj ni bilo bolezni, ker se niso toliko nažirali, kot se danes folk nažira. Oziroma ljudstvo. Tlele gledam zdaj ptičjo hiško. Mojo. Prihajajo 4 vrste ptic. In upam, da zdaj kakšen prileti za konec kadra. In zanimivo, ne, da temle ptičem pač koronavirus ne dela nobenih preglavic. In da se prosto gibljajo iz občine v občino in tudi davkov jim ni treba plačevati. In tudi vprašajo, ne, kje so sejali in kje so sadili. Sam pridejo pa pojejo. Tako da, če se da, ne, bi se jaz, če se da, bi se jaz zdaj preimenoval v enega ptiča, da se izognem plačilu davkov in hudičevih omejitev, ki mi že grenijo življenje 42. leto. In sem se odločil letos, da bom preživel od nabiralništva, da denar, dokler čas bo, ga bom primerno uporabil za nakup semen in vrtnega orodja. Pričakujem pa, da v 2 do 3 letih bomo vsi prišli do neobdavčene zemlje, ki je zdaj v lasti vatikanskih hudičev. Bog z vami. Pamet v roke, pa poslušajte notranji glas, intuicijo in svetega duha. Z vsemi štirimi pa se izogibajte zlobnega duha, ki je na vsakem koraku. Bog se vas uspe.